Ko voznik priklopi vozilo v vzvratno vožnjo, mu kamera na pokrovu prtljažnika omogoča, da si območje za vozilom ogleda na večfunkcijskem zaslonu. Modra šablona obračanja na zaslonu prikazuje projekcijo poti vozila glede na položaj volana. Obarvane črte na fiksni šabloni prikazujejo razdaljo, ki je na voljo za vozilom. Zelena označuje oviro, ki je oddaljena 150 cm. Rumena označuje oviro, ki je oddaljena 70 cm. In rdeča označuje oviro, ki je oddaljena 30 cm. Poleg tega kamera za vzvratno vožnjo vozniku omogoča, da zazna premikajoče se predmete za vozilom. Sistem se vklopi prek večfunkcijskega zaslona. In parametre slike je mogoče prilagoditi.